Podjetje Trop praznuje 90 let, zato smo se odločili, da naredimo dan odprtih vrat, predvsem zaradi svojih zaposlenih in spoštovanih upokojencev, da jim pokažemo, kaj se je dogajalo v zadnjih letih v Troju, novosti, spremembe in predvsem, da se družimo. Ena izmed naših politik oziroma filozofij podjetja je tudi spoštovanje do vseh udeležencev, seveda so to v prvi vrsti zaposleni, lastniki, lokalna skupnost in okolje, se pravi, mi se skrbimo, da je ta odnos čim boljši in zato smo se odločili narediti ta dan. Danes upam, da bodo vsi uživali, si ogledali novosti in se potem prijetno pridružili v zunanjem šotoru na kratki pojedini in pijači. Kar se tiče novosti, je predvsem treba izpostaviti, da se veliko vlaga v nove stroje, opremo, da dosegamo konkurenčnost in s tem zagotavljamo obstoj podjetja na dolgi rok. To je naša zaveza, ki se bomo držali tudi v naprej. Hvala lepa.